Statistični podatki kažejo, da se je lani Slovenije izselilo 7800 državljanov, kar slabi dve tretjini pa jih je bilo mlajših od 34 let. Zaradi nestabilne ekonomske in socialne situacije se namreč vse več mladih Slovencev odloča za iskanje dela v tujini, največ pa jih odide v Nemčijo, Avstrijo in Združene države Amerike. Kaj mlade resnično čaka v tujih krajih, bomo 20. avgusta ob 20. uri in 5 minut v oddaji TLM izvedeli o treh mladih deklet, ki jih je pot popeljala od Dubaja preko svetovnih morij vse do Kitajske.